hello! Welcome back to our channel! Danes smo v Rogaški Slatini, v Atlantida Boutique hotelu. Ful sik je vse, ful je lepo, ful imava nor plan, kaj vse bova delala. Yep. Tako da, če te zanima, stay tuned! Mava banjo, model banjo, brutalno. Tole je pa za kraljične. Ej, kaj pa če kar vprašava, če se lahko soliva sem? Mislim, malo boljš kot na inflet, bi rekla. Kako greš not, to je mrko, da ne ima not. Ti voda tvoja. Ne, mat. In zdaj, super power snika. Zdaj sem prišla v sobico in tole je pač next level totalno. Pač, jaz še nisem bila v tok lepi, jaz tok hudi sobi ever. Pač nisem si predstavljala, da bo to tok lepo. Lahko bi se navadila. Ne se, ker ne bova več skozi tole. Pa še steklena omara, walk-in closet. Pa ste to. Stopiš lahko not. Čau. Čau. Zdaj me lepo pustil ven. Mar, dej, kaj sem klastrofobična, no. Ho, ho, he, he. Prosim. No, povej, kaj boš kaj naredila za me. Me boš zmasirala danes? Ja. Ok, hvala, imamo dokumentirano. Pa v solni sobi in sicer to je soba, okolje vse stene iz kamene soli, dol pa iz morske soli, ful dobro zadihala, tako da 40 minut, ki pa bo kar prerujena. Ful je tripi, kaj zamižiš, je kar modro, kot breče pardeč, prav modro vidiš, kaj zamižiš. To je prav kraj. O, šitaj. Kako je bilo? Je ful dober, pa cela sem zdaj zaspana. A se kaj imam pod stresom zdaj? Ja, pa če se vse, kada sem zdaj, jo, svobodna. Ko mi čakam, da vidim Marka od tangice. No? Review. No, nebo, oh shit, sploh ne bi šel dol. Gremo. Te bo pa Nika pokazala, kaj ona sabo nosi, ko gre ven v klub. Ej, v redu. A si zadovoljen? I, tak sladičko, bajsi, jaja, dejmo, vzamemo si. Na posledni dah. Tole gre vse v rad. Ja, upam. To bo še dobro, če gre v rad. No, ajde, pa greva po štengah. No, ti kaj. Sam lih zdaj, ko sva jedla. Do petega štuka, jebemo. Eram kraj z liftom. Kaj zdaj nazaj? Nekaj slišala, da šumi. Ena muha. Prva nesreča z dronom. Pokaži, Mark. Bočak. Ja, šumi. Jaz sem dala eno bolano idejo, ampak je dron... Ja, res bolana je. Bolana, dobi se. Dron ni v bogu in potem ga je Mark ujel. In ga je zarezal. Ej.
Miko, tonight you will sleep with the man. Tako je veliko, da sploh ne rata v eno. Bojna rana drona. Ja, hvala dron. Včeraj tukaj joko, ej. Aboniral sva, kar pa vem. Če mi pizda, 20 minut pa še več. To so pa te tipi. Ja, až kako mi je zlila kri, proti cele roko sem je tako krvalo. To sem si iz prsta, sem si kristisna za vas, tako da je bo veliko železa noter. Pa še kaj težko, pa ne moram jesti tem prstom. Ne, da spet joka. Fanti, ne vem, če ste vedeli, ampak ananas je zelo dober za vašo sladkobo, tako da... Zdajle po savnanju so šla stavit, da tist, ki zgubi kamaškari papir, se bo mogel vršiti v tale ledeno bazen. Ne vem, zakaj imam čuto, da bom jaz zgubila. Ajde, gremo. Me je že strah. Kaj je? Kaj ti misli? Zakaj niso šla čez prvi štuk? A te bet nekako šla frako? V lobijo. Ja, pa naga sem spojila. A ja. Evo, zdaj sva se nakopala, nasaunala, na džakuzijala. Zdaj se greva zrihtat, pol pa greva na nekaj novega. Na nekaj pijanega. Ura je še lepo 11. Mido greva pa že na degustacijo. Se pravi, mido so alkoholika. Ne, se nisamo. I know that I told you we're over. Word that I'm sober, just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me. Ti točeš brez da je svin. Dovolj vina za Niko. Ja pa dobro noč, ne pijo. Ja boga revica. Vam bo pokazal, kako se degustira vino, tako li se ga zasuka. In kako je bila muha v tvojih ustih? Ne vem, nekaj taka grudica je bila. Za bogove, da bo bolj šrasel. Zdaj smo končali našo degustacijo. Spoznali smo en kup novih vin, novih okusov, novih stvari, ki spoh nekaj zelo govorim, ki sem tako pijan. Ampak še nekako moramo prijeti nazaj do hotela, tako da, let's go! Zdaj so se vrnila domov iz degustacije. Sedita. In so oba prbita kamina. Ura je komi koliko, 12, ena. In so na... Argen, tu ne ni prašteti. Zdaj so se odpravila z e-bike, ki so jih dobila v hotelu do početrtka. Mene je malo zebe, ker sem pozabil polover vzeti, ker sem bil zihar, da me bo pač vroče. Nika rekla, da ga mora vzeti. Evo, zdaj se bo naučil. Ne, nisi vzela. Zdaj se bo naučil poslušati, Niko. Hell no, hell no!
paški. A probam. Gurman. Sin. Zakaj smo se v bistvu sploh odločila vlogat? Najprej hvala vsem sledilcem, ki ste priporočili, to začneva. Drugo pa ful sva gledala nekih vlogov. Sva rekla, oh, to je bilo pa res goals, da bi midva lahko šla, da bi potovala, da bi se fajn imela, skupaj bi bila neke nove dogodivščine. Sploh pa po tej prelepi Sloveniji, ki se mi zdi, da vsi bi radi nekam ven, je pa v bistvu ful takih skritih, lepih kotičkov, ko bi jih lahko bolj cenili pa še večkrat obiskali. V bistvu sva si pred nekaj časa kupila opremo, sva žrtvovala najin denar za poroko, tako da poroka ne bo še kmal, za tiste, ki niste vedeli, sem zaročena. Yep. She's taken boys and some ladies. Meni osebno, pa vem, da tudi tebi, je cilj in želja, da bi še koga drugega navdušila, da bi šel še sam potovat, da bi izkoristil ta life, ki nam je dan. Meni bi bilo najlepše, da bi se imeli vsi radi, pa da bi bili vsi veseli. Sledite svojim sanjam in poslušajte srčka. We love you. Cheers. To je najbogatejša mineralna voda za magnezijem na svetu. Koliko hiter bom zdaj mogel kakati? To je res na zdravje. Na zdravje. Ocenjujejo, da je voda stara nekje 8000 let. Zdaj smo na vse zgodi zjutraj prišla v medical center, da smo spila svežo vodo iz izvira. Običaj je, da se ga spije pol ure pred zajtrkom oziroma pred vsakim obrokom. Ampak drugače ni samo za prebavne težave, ampak za ful različnih stvari. Za zdravje nasploh. Se zdaj bo pa videla, kako jaz sem spil ene 3 krigle tega. Tako da jaz upam, da bom lahko spod do hotela prišel, da se ne bom pokeksal takoj. Ajde, Robonika. Čakam palačinke, ker je, že čutam donat. Še dobro, da imava dva WC-ja v sobi. Kaj te kakrat ful pomaga, da plešeš tehno. Še za zadnjo ekskurzijo po Rogaški Slatini so si pa izbrala escape room. Mene je malo strah, zato ker nisem prav brihten. Ampak po moje se bova znajdla, ker je moja draga zelo pametna. Saj tako ona pravno, tako da... Lego! Čas imata 60 minut, tule gore bo se odvijal. Zdaj pa sem gledala, kje so kakšni namigi, ker vse, kar je v sobi, je povezano z namigi. Pač po mojih je ful v tem za... Wow! Pa gor, v stran. Se da so konc. Ne. Glej, Miki, kaj tu. Še zadnji ključ. Bravo! Yes! Yes! Najna pot se zaključuje, zdaj pa ne zame, Ljubljano. Krniki, noč pa je.